Evangelij za peto nedeljo med letom, za nedeljo 7. februarja. Takole je zapisal evangelist Matej. Tisti čas je Jezus šel iz skodnice v hišo Simona in Andreja. Simonova tašča pa je tresla mrzlica in brž mu povedo o njej. Pristopil je, jo prijel za roko ter vzdignil. In pred tej priči jo je zapustila mrzlica in žena jim je stregla. Ko se je pa zvečerilo in je sonce zašlo, so prinašali k njemu vse bolnike in obsedence in vse mesto je bilo zbrano pri vratih. Uzdravil je mnogo takih, ki so trpeli za različnimi boleznimi in izgnal mnogo hudih duhov. Toda branil jim je o tem govoriti, ker so ga poznali. Zjutraj, ko je bilo še zelo temno, je vstal in odšel, ter se napotil na samoten kraj in je tam molil. Pohitel je za njim Simon in njegovi tovariši. In ko so ga našli, so mu rekli, vsi te iščejo. In rekel jim je, pojdimo drugam v bližnje trge in bom tudi tam učil, kajti zato sem prišel. In hodil okoli in učil v njihovih skodnicah in v vsej Galileji in izganjal hude duhove. To je Kristusov evangelij. Dve nedelje pred postnim časom tudi naši škofje, slovenski škofje, napišejo pastirsko pismo za postni čas. Prvi del pravi takole. Dragi bratje in sestre, Božja beseda, ki smo ji pravkar prisluhnili, nam je še posebej blizu teh mesecih, ko se v razmerah epidemije bojujemo za svoje zdravje in za zdravje ali celo življenje svojih najbližjih. V tem berilu, v prvem berilu starozavezni Job v svoji bolezni ter ob nenadnem uničenju gospodarskega uspeha in družinske sreče toži zaradi krhkosti zemljskega blagoslava in življenja. To je kakor dih, ki traja le bežen trenutek. V evangeliju pa Jezus v znamenje odrešenja, ki ga prinaša, ozdravlja bolnike. Vendar na telesno ozdravljanje postavlja oznanjevanje odrešenja. Zato hiti še v druge kraje, da je mu znani, da se je približalo Božje kraljestvo. Nauk je zelo jasen. Telesno zdravje je sicer velika Božja dobrina, a je le znamenje neke druge, še večje dobrine, ki jo prinaša samo Jezus Kristus. To je duhovno zdravje, ki zagotavlja večno življenje v Božji ljubezni. Telesno zdravje, ki ga Jezus obilno delil, je tudi znamenje ali preroška napoved odrešenja. In to je bil pravi in končni namen Jezusovega delovanja. Moralna krepost in večno življenje sta tudi pravi in končni namen našega življenja. Bog nas ni ustvaril zato, da bi čim bolj zdravo in čim bolj dlje živeli na tem svetu, ampak da bi bili njemu podobni in deležni njegove ljubezni. Zato nam Jezus vrača duhovno zdravje, ki ga začenja z vero vanj in zravnanjem po njegovem zgledu. Po Jezusovem zgledu je tudi cerkev vso zgodovino skrbela za bolnike. Prve bolnišnice so nastajale ob cerkvah. Številni redovniki in redovnice, med katerimi so tudi znani svetniki in svetnice, so svoje življenje posvetili negi bolnikov in skrbi zanje. Mnogi so pri tem služenju tudi sami zboleli in darovali življenje. Njihova ljubezen do Boga in do bližnjega je bila močnejša kakor strah za lastno zdravje. Pri vsej odgovorni skrbi zanj so vedeli, da je duhovna moč ljubezni in nesebičnega žrtvovanja za bližnjega največja dobrina, saj nas pripravlja na večno življenje z Bogom. Tudi Jezus je ob vsem sočutju, ki ga je kazal do bolnikov, vedno poudarjal, da je grešna oddaljenost od Boga še hujša nesreča. Vidiš, ozdravel si, ne greši več, da se ti ne zgodi kaj hujšega, je opozoril hromega potem, ko ga je ozdravil. Ta čas epidemije, ko trepetamo za svoje zdravje, je pravi trenutek, da se zavemo, da obstaja še hujše zlo,
grešna sebičnost in hudobija, ki bi jo lahko imenovali duhovna okužba. Jezus Kristus je prišel, da nas rešuje od nje in njenih posledic. Tudi cerkev je ustanovil zato in samo zato, da lahko po njej nadaljuje med nami svoje poslanstvo. A prav tako je med epidemijo prizadeto naše versko življenje v cerkvenem občestvu. Občestveno obhajanje svete maše in drugih zakramentov smo v naših cerkvah začasno prekinili, da ne bi ogrožali svojega in tujega zdravja. Upali smo, da to ne bo trajalo dolgo, a nas je epidemija prikrajšala celo za slovesno obhajanje velikonočnih in na to še božičnih praznikov. Seveda nam nič ne more preprečiti obhajanja verskih resnic Jezusovega rojstva ter njegove smrti in stajenja z molitvo in premišljevanjem Božje besede, tako v ožjem krogu, kot v duhu skupaj z vsem cerkvenim občestvom. Kajti sodobna tehnična sredstva nam omogoča medsebojno povezanost, kakršna še pred desetletjem ni bila mogoča. To smo tudi s pridom uporabljali, a nobena oddaja po televiziji ali spletu, po internetu ne more enkratno nadomestiti nedeljskega obhajanja svete Evharistije v krogu župnijskega občestva. Kakor ne more noben telefonski pogovor enakovredno nadomestiti ljubečega objema ali osebnega prijateljskega druženja, v tem času prisilne odsotnosti od rednega nedeljskega skupnega obhajanja svete Evharistije smo lahko še bolj začutili, da biti pri sveti maši ni zgolj opozovanje tega, kar se dogaja pri oltarju. Ko smo pri maši, se v živo udeležujemo skrivnosti Jezusove zadnje večerje, ki doseže svoj vrhunec svetim obhajilom. Sedaj bomo lahko še bolj razumeli krščanske mučence, ki so se rajši izpostavljali smrtni nevarnosti, kakor da bi se odpovedali obhajanju svete Evharistije. Vedeli so, da brez nje ne bodo mogli dolgo obstati kot kristjani. Zato smo se v času sedanje epidemije škofje s težkim srcem odločili, da začasno omejimo skupno obhajanje svete maše in drugih zakramentov. To smo storili v upanju, da ga bomo lahko vsaj delno nadomestili z raznimi obhajanji svete maše nadaljavo, kar se je tudi zgodilo. Hvaležni smo vsem, ki so nam to omogočili. Vsi pa čutimo, da to ni to. Sveta maša ni predstava, kakršno lahko spremljamo na televizijskem zaslonu. Sveta maša ne opazujemo daleč, ob kuhanju kosila ali zlekljeni na kavču, ampak je osebno udeležujemo, ko smo dejansko navzoči v občestvu z drugimi brati in sestrami in mašnikom, ki osebno predstavlja samega Jezusa, Kristusa in v njegovem imenu za nas, med nami in z nami, obnavlja Jezusovo življenjsko daritev. Edino to je pravo obhajanje svete maše. Druge oblike, kot so svete maše po radiju ali televiziji, so samo za silni nadomestki, ki nam v času bolezni ali drugih nezmožnosti lajšajo odsotnost od svete maše v živo, niso pa njena enakovredna zamenjava. Vse to smo lahko v času epidemije še bolj začutili. Prepričani smo, da komaj čakate, da bomo lahko Evharistijo in druge zakramente obhajali tako, kakor si je to zamislil Jezus Kristus, ko nam je naročil. To delajte v moj spomin in kakor so to razumeli kristjani vseh časov. Če drži slovenski pregovor, da znamo zdravje prav ceniti šele takrat, ko ga izgubimo, je tudi ta izkušnja, ko nam ni mogoče skupno obhajati bogoslužja v župnijski cerkvi, takšna šola. Sedaj se bomo še bolj zavedali, kako velika milost in dobrota nam je izkazoval Jezus na veliki četrtek, ko je postavil zakrament svete Evharistije. Če smo v preteklosti na to pozabljali ali celo nedeljsko sveto mašo omalovažujoče opuščali, naj bo odslej drugače. Naj tudi za nas
za naprej še bolj velja, kar je zapisano v Svetem pismu o prvih kristjanih. Bili so stanovitni, se pravi zvesti in ustrajni v občestvenem, lomljenem kruha in v molitvah. Čas epidemije nam je prinesel še druge preizkušnje. Mnogi ste težko oboleli, nekateri pa ste celo izgubili svoje najdražje. Zaustavitev pretoka ljudi in blaga je mnogih oblik poslovanja, je povzročilo težke posledice za gmotno stanje marsikatere družine. Hvaležni smo, da lahko računamo na pomoč države in politične skupnosti, a vsega te od nje ni mogoče pričakovati. So rane, ki jih ona ne zna celiti. To zmore samo Bog, ko se z vero in zaupanjem obrnemo k njemu. V časih omejitev smo izkusili, kako smo krhki, kako hitro se nam lahko podrejo najlepši gradovi, ki smo jih gradili na pesku posvetnih uspehov in zaupanja vase. Jezus pa pravi, da je hišo treba graditi na skali, ki vzdrži vse viharje. Ta skala je on sam in svojo besedo in svojim duhom. Gospodarstveniki in politiki že načrtujejo obnovo našega družbenega življenja in poslovanja. Mi pa se bomo posebno v postnem času, ki je pred nami, predali na pot obnovljene vere v Jezusu Kristusa in zvestobe njegovemu nauku v okrilju cerkve. Tako bomo uredili hišo svojega življenja na trdni skali. Vaše Škofje.